Pozdravljeni fotografi in fotografinje na Wishcamu, moje ime je Matjaž, z nami so fotograf Grega Aleš in naš programer, ki to platformo ustvarja, Žiga, drugi programer Pavle Manka, zunaj Snekida, nekdo se je mogel žrtvovati. In vidite, kako smo lepi, nujno rabimo nove profilke. Ja, in ker se na Facebooku vsake toliko časa razneje debata, kaka oprema je najbolj primerna za začetne fotografe. Smo se odločili, da dokažemo, da se da tudi s čisto low budget opremo narediti dovolj dobro, če ne saj tako dobro, kot z profesionalno opremo v določenih pogojih. In bomo tudi v te debati predstavili svoj lepi lonček. Ja. Nekaj tako smo si zamislili, prvo fotko bomo naredili z malo boljšo studijsko opremo in konkretnimi studijskimi očmi, fajn lečo, dobrim fotoaparatom. Vse ostale profilne fotke bomo pa naredili z res eno low budget opremo. No, v bistvu, to je to, ne? Gremo, akcija, akcija, akcija. Super! Smo šli v akcijo, kje se začne dan z kavico. Za našo prvo fotko bomo uporabili malo boljšo studijsko opremo. Tu imamo eno luč, Bowens Gemini 500R, čisto prosta studijska luč. Gor imamo en Quadralite softbox 80x120. Zdaj pozicionirali smo ga tak tu čist zraven te bele stene, od katere bomo potem v drugem delu odbijali svetlobo in bistvo s to steno simulirali ta softbox. To je to. Zadaj za hrbtom bomo imeli en takšen glov, imamo en glov, čist ena preprosta Photon Europe HD600 studijska luč, fajn pri te luči je to, ker pač dela na baterije, tako da ne kolovratimo s kabli. Gor na te luči en čist preprost reflektor in na njem en difuzni pokrov, tako da bomo potem dobili res eno tako lepo okroglo obliko difuzne svetlobe na ozadju. Lečo bomo uporabili Nikonovo 70-200, ki ima kar pošteno ceno, ne? Verjetno veste. To lečo smo izbrali zato, ker imamo, ker bi naredili čim večji kontrast med neko res ful drago lečo in potem neko budget lečo. Fotoaparat je Nikon D750, full frame, kaj še pomembno stojalo, to je to v bistvu. V glavnem za proženje naših studijskih luči pa bomo uporabili pulsar, radijski, daljinski prožilec. Kasneje v drugem delu shootinga bomo pa to zamenjali v bistvu z flashom in bomo na blisk, se pravi na slave, kako se čitim reče, na optical slave bomo prožili flashe. Spravi z bliskom, ne več z radijskim daljnikom. Vej, te Žiga bomo naredila zdaj portret, ne? Zdaj, karkoli boš delal, boš tak, vedno rahno nage naprej, fotoaparatom. Super. Pa mogoče bomo šli malo niže, da ne bomo nad njim, ampak v višini oči, recimo, ali pa malo pod, pa raje lahko od spode na vzgor slikam, da bo Žiga zgleda malo bolj akriti. Zdaj smo zaključili z fotkanjem, z studijsko opremo, profesionalno in zdaj gremo na tisto bolj poceni, low budget. Ok, ta našo super duper fancy šmensi 70-200 drago lečo in D750 bomo zamenjali z čisto preprosto Nikon D3200 in lečo Nikon 28-80, mislim, da stane okrog 80 evrov. Da dobite pod 200 evrov tega Nikona in fleše bomo prošli z built-in flešom. To naše črno ozadje bomo kar zamenjali z eno črno rjuho, eno posteljnino črno, že malo že poštukana. Zdaj, zadeva je malo zmečkana, ne? Tu pa pride v igro. Yes!
Pa to je to, je! Yeah! Ok, zdaj smo uporabili, se pravi, te zadeve, te bomo zdaj zamenjali z nekimi chip flashi. Mi smo si ta namen sposodili tri flashe. To so vsi flashi, ki stanejo 30-40 evrov, res budget, imajo pač to opcijo, da lahko manualno nastaviš njihovo jakost in da jih lahko prožiš, da se pravi, optično preko bliska. Drži. Zdaj bomo dali tega plastičnega gor. Še vedno je low budget, ker stane cirka 2 evra. Jaz mislim, da bo čisto vredo, ampak ne pa še čisto na ta flash. Pa ga bomo prilepili z serotejpom. Evo. Aha, 1,30 evra. In softbox bomo zamenjali z nečim, kar je, imamo vsi doma in je čist poceni in dostopno, z steno. High five stena. Največji softbox, ki si ga lahko zamislimo, enostavno flash usmerimo v steno, ta svetloba se odbije, difuzna, super. Zdaj problem, ki pa tu mogoče nastane, je, da je stena lahko prevelik softbox, mogoče si želimo bolj nekako usmerjene svetlobe, kakšnega ožjega, snopa, žarko, tako da to si bomo pogledali, kako pa lahko to naredimo. Zdaj z tem flešom v bistvu prožimo ostale fleše, ker ta fotoaparat Nikon D3200 nima funkcije Commander, kjer se fleš ne upošteva v fotki končni, bomo mi zdaj ta fleš v bistvu zablokirali. Ne? Še vedno bo blicno, ampak ne bo pa blicno naprej v žige. Svetloba, ki se bo odbila v prostor, bo prožila ostale fleše, ne bo pa osvetljevala žige. Yeah. Povej mi, ko ne boš več videl fleša. To? To je to? Ok, se pravi, do sem ga moram dati. Klik. Super. Ker slikamo na ISO 400, nam beleži že naravno svetlovo, kar si ne želimo. Želimo samo fleše, tako da bomo tole lašo okno ozatemnili. Žiga, čist malo glavo tja obrni za centimeter. Tak ja, smešek. Odlično. Imamo fotkico za primerjavo. To je to, legenda. Svaka čast. Alright! Žiga, smo fotknili, zdaj pa mislim, da se na vrsti jaz. Samo stari taki ne, moš vid, ne? To je lepota. No, to je boljše? Včasih moramo dati tudi robčke, no, da malo pofejkamo. Dovolj. Si ti eno, ko zgleda, ko Super Mario. Nagradno vprašanje za naslednjič.
prvi največji izum, ki ga je človeštvo izumilo, je bilo kolo, ne? Kaj pa je bil drugi? Srtet. Pa daj! Glede na to, da imamo malo malo fokus lečo, smo se odločili, da damo na stojalo vse skup, ker je lažje ostrit. Teda tudi na live view potem lahko pogledaš in približaš, ker skozi okular se malo težko vidi. Evo, tukaj ga imamo. Imamo kar naredili en klik. Puf, bum, čudovito. Pravi, mož, ki si, če se znaš kravato sam zavezati. Torej, fanta, kaj bo te rekla, je naš poskus uspel? Absolutno je. Jaz tudi mislim, da je kaj bolje uspel. Jaz tudi mislim, da smo nekaj dokazali. In sicer, to, da se da nekaj narediti, tudi se po ceni lečo. Zdaj pa, da malo pogledamo te rezultate. In sicer, mogel sem pogledati, kjer je zdaj, od tistega slavega fotoaparata, poceni fotoaparata, kjera je od dobrega, ne? Prepoznate? Ajde, ja, rečte! Verjetno ne gre, ne, ker smo jih mi skoraj zamešali. Vidimo, da res skoraj ni razlike, ampak vseeno vidimo, da fotografi hodijo z novo opremo, profesionalci, in imajo tudi razlog. In ti razlogi, zakaj pa imeti vseeno profi opremo, pa so... Neka razlika že je, ne? In ta razlika je predvsem v ostrini, ne? Fotke so bolj ostre, tisto, kar je ostro, je bolj ostro. Barve so neprimerno boljše, ne? Leča boljše renderira, že sama po sebi. Barve, lažje je z njo delati, hitreje ostri. Ampak, zakaj še je fino začeti z neko cenejšo opremo kot začetnik? Prvič, gre finančno skozi, verjetno. Ne veš še, kaj boš delal, če ti bo to sploh všeč. Niti v kjero vejo fotografije te bo zaneslo. Investicija je toliko mala, da si lahko privoščiš, pa tudi, če si čez pol leta premisliš, zadevo prodaš dalje, ali pa v najslabšem primeru, si izgubil teh 350 evrov, namesto nekaj tisočakov je kar boljše, ne? Hvala. To so vse fotke, ki smo jih pač potem naredili s to opremo. Nadaljujemo kmalo na Viškemu z novimi fotoizivi. Še nijem pojma, kaj bo. Nekaj ste predlagali, definitivno bomo preučili vse predloge in se lotili nečesa izzivalnega, nekaj, kar še nismo delali. Ja, Aleš je napisal en blog o tem shootingu, kak je potekal, kakšne nastavitve smo pravili. Precej podrobno smo šli skozi. Kmalo pa sledi tutorial, kako sem potem obdelal tole fotko, recimo izmed teh, kako je bila ta fotka obdelana, tako da ne zamudite tudi tega videa, ker izobražujem. In drugi fotoviziv je za nami, mislim, da smo bili zelo uspešni. Jaz sem prav ponosen na ta izdelek. Hvala vama, fanta. Super ste bila. Bil je užitek. In seveda, kot ponavadi, lajkajte. Šerajte. Subskrajbajte. Komentirajte. Vse to nam pomaga doseči širšo množico ljudi in tudi nam daje dodatno motivacijo, da še naprej delamo te projekte, ker brez veze snemati sam za sebe, ne? Ja,
Fajn so, nam je ful fajn to delati, vedno se nekaj naučimo. Če lahko še vam pokažemo kaj nekaj, kaj še ne veste, še toliko boljše. Ne, tako da. Fajn se imejte, se vidimo naslednjič. Adio. Dobre. Moram biti.